Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Stara škrjanka in njeni mladiči. Ko je pšenica dozorela in se je rumeno klasje šibilo, je dejala škrjanka svojim negodnim mladičem. Otroci, kmalu bodo začeli pšenico žeti in morali se bomo seliti, da nas ljudje ne zajamejo. Ko gospodar pride gledat na polje, tanko na uho vlecite, kaj se bodo pogovarjali, pa mi vse tisto povejte, ko pridem od potoka domov. To je naročila starka in odletela za potok. Kmalu potem prideta gospodar in njegov sin ogledovat njivo. Poglej, sin, je dejal oče, pšenica je dozorela. Kaj bi žetev odlagali? Pojdi in povabi za jutri prijatelje, naj nam pridejo pomagat žeti. Ko prileti zvečer starka domov, začno mladiči čivkati in od strahu frfrati, rekoč, da bodo prihodnje jutro gospodarjevi prijatelji pšenico poželi in nje v boščke zajeli. Nič se ne bojte, otroci, je dejala starka. Če bo gospodar čakal na prijatelje, bo pšenica še dolgo stala. Jutri gotovo še ne bodo želi, le dobro pazite, kaj se bodo še domenili. Drugo jutro starka po svoji navadi spet poleti za potok. Sonce je ves dan močno pripekalo, gospodar pa zaman čakal prijatelje. Ni jih bilo. Tako zakliče sinu rekoč. Našim prijateljem se nič ne mudi. Kdo ve, če pridejo? Teci in naprosi žlahto, strica, teto in svaka naj nam pridejo pomagat. Jutri bomo pšenico poželi. Ko je starka zvečer priletela domov, so se mladiči spet prestrašeni, tresli rekoč. Zdaj je pa gospodar poslal po žlahto, mati hitite, da ubežimo, preden nas pri žetvi ulove. Strici in tete nas še ne bodo pregnali, žlahti se ne mudi, da bi pomagala svojim, ni nam še sile, je dejala starka in se brez skrbi drugo jutro spet odpravila za potok. Prav je imela. Saj tretje jutro ni bilo blizu ne strica, ne tete, ne svaka. Zdaj se je gospodar čakanja naveličal. Poklical je sina in mu dejal. To je pa grdo. Na druge se ni zanašati. Pojdi in nabrusi srb meni in sebi. Jutri bova sama žela, sicer se nam pšenica usuje. Ko je starka to čula, je dejala. Zdaj, otroci, zdaj gre pa zares. Treba se je zganiti, in ne več čakati. Tako je prav. Ne zanašaj se na druge. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si in naj ti bo dobro.